Letošnja tema, uporabnost ostankov hrane, ki je v novomeški hiši kulinarike združila 6 ekip iz srednjih in višjih šol, je med drugim obsegala vprašanja o tem, kje in kako so v preteklosti nastajali ostanki živil in hrane, kako so posamezniki, gospodinjstva in gostišča ravnali z njimi in kako so jih uporabljali. Dijaki in študentje so v bistvu morali raziskati na določenem kraju, kaj recimo se iz ostankov hrane lahko da izdelati. Vsi vemo, da se nekako dobesedno kopamo v odpadkih in v bistvu sama nisem vedela, da je hrana tako velik problem, dokler nismo delali ene seminarske in smo ugotovili, da je to že svetovni problem in da je treba nekaj narediti glede tega. S kolegico sta pripravili raziskovalno nalogo z področja wellnessa. Pri študentskem delu v hotelu smo ugotovili, da pri zajtrkih nekako odvržemo ogromno količino tistega narezanega sadja, ki ga ne moreš gostu ponovno ponuditi. Zato sva se odločila, da bomo naredili v sklopu wellnessa v bistvu maske za lase, za obraz in pa napitke oziroma vode z okusi. Pri raziskovanju ostankov hrane nekdaj je smiselna tudi primerjava z današnjim časom. V preteklosti je bilo manj hrane in ljudje so zelo racionalno ravnali s to hrano. In praktično ostankov ni bilo, če so bili ostanki, so z njimi hranili predvsem živino, domače živali. Danes se pa precej hrane zavrže in to je ne samo slovenski, ampak globalni problem. Tekmovalci so nas popeljali po lepi slovenski pokrajini. Spoznali smo, kaj lahko naredimo z ostanki kruha, to, da krompirjevi olupki niso nujno odpadek, izvedeli smo tudi, kako lahko shranimo višek sadja ali izdelamo kakijevo milo.